SBC poslovne zgodbe, podcast kluba slovenskih podjetnikov. Lepo pozdravljeni v novem SBC-evem podcastu. Ko sem pripravljal tale uvod, ko sem se pripravljal na današnjega gosta, so mi misli begale k nekaterim predhodnikom, ki so že sedeli v tem zelenem studiu, čeprav pri zadnjem smo barvo celo spremenili v oranžno, ker je Jurek Nes rekel, da morda bi pa se to dalo in se je dalo. Kaj je pravzaprav glavna naloga teh podcastov, v katerih govorimo o izjemnih poslovnih zgodbah? To, da v njih prepoznamo, kaj vse se v našem okolju da. Kljub temu, da ves čas poslušamo, da se ne da, da nismo dobri in še kaj drugega, da smo majhni, da nismo konkurenčni. Potem pa pogledaš malce po Sloveniji in ugotoviš, da imamo izjemno veliko inovatorjev, izjemno veliko malih, srednjih podjetij, ki rušijo vse te tabuje, da se ne da. Peter Ladič je prav gotovo eden izmed tistih ljudi s svojim podjetjem Intera, ki dokazuje, kaj vse se da. Ampak naj si bo dovolj za uvod. Če morda podjetja ne poznate, poslušajte tole naslednjo uro pa pol, odvisno koliko časa ima, pa boste videli, kako se podjetje vodi, da lahko dosegaš takšne rezultate. Peter, en lep pozdrav. Lep pozdrav. Prej so se zmenila, da se bova tikala, to drži? Ja, res je. Ok, veliko lažje, ja, ne? Tako. Glede na to, da vas prvič vidim v živo, pa ko sem se pripravljal, sem videl, kdo je Peter Ladič na fotografijah, največja sprememba je brada. Kako to, da je šla stran? Ja. Prej sem dobil drugo hčerko, oziroma takrat prvo hčerko drugega otroka, ni bilo časa za britje. To je bilo zdaj 13 let nazaj. Tista brada je potem ostala, potem se je hčerka navadila na mojo brado, potem še prišla druga hčerka, tretji otrok in je bila brada nekje sprejeta doma, potem seveda je bil neki trend tudi brade in je bilo neko zanimivo obdobje. Lani, se pravi po 14 letih, pa sem se, mislim, da na morju 4:30 zjutraj zbudil, začel se glih vzhod, moral sem biti tiho, se omakniti, da koga drugega še ne zbudim in iz čistega dolgo časa je pač tista 14-letna brada šla nekam v veter. 14 let si imel brada. Tako da. Torej si imel svojega brivca verjetno, pa vse tiste. Ja, seveda, en odličen frizer, brivec na Ptuju, ki je zelo skrbel za to brado in gremo dalje, z te točke potem življenja. Sam sem se pobril pred današnjim podcastom, pa mi je rekla moja hčerka, da se mi bolj všeč, ko brade nimam. Kaj so torej rekli tvoji otroci, ko si se pobril in so zjutraj vstali? Dejansko je Katarina, se pravi ta hčerka, dejansko plavala mimo mene in ko sem jo ogovoril v vodi, je plavala še hitreje, ker so pač navajeni otroci, da se omaknejo, če neznanci ogovorijo. In potem sem seveda poklical še enkrat in me prepoznala in smo se seveda na ta račun precej zabavali. Ja. Ampak ja, pač dejstvo je, ko imaš nekaj let brado in potem ta brada zgine, se ti zdi, kot da ti po glave manjka in na srečo smo bili takrat v enem kampu, ki je samo eno ogledalo in samo ena kopalnica in se nisem praktično nič videl in potem sem se pač s časoma tudi na ta del navadil. Rekel si, saj smo te že tudi po naglasu prepoznali, pa tudi samo v vodu sem dejal, da si imel brivca na Ptuju, enega odličnega. Ptujčan si od rojstva? Ja, tako. Bolj ne bi mogel biti, se pravi, vselil sem se v življenju enkrat, dvakrat sem se selil, ampak to v mojem primeru pomeni prvič čez cesto, drugič pa sosednjo ulico, ampak od prvega do tretjega doma je še vedno 17 metrov razlike. Kaj to pomeni, da je Ptuj tisti kraj, odkoder ne boš šel in tudi očitno podjetje ne? Ptuj je tisti kraj, kjer je moj oziroma naš dom, kjer smo ogromno stvari že naredili, kjer ogromno stvari še želimo narediti. Tudi podjetje z Davorinom, s partnerjem, ki je bil tudi ustanovitelj Intere, smo v preteklosti tudi kdaj razmišljali o tem, ali bi bilo boljše iti kakšen drugi kraj, kam bližje, kadrom kam bližje potencialnim naročnikom. To je bilo tam 15, 16, 17 let nazaj. Ampak potem smo hitro rekla, ne, ostanemo na Ptuju, bomo rajši začeli ustvarjati odlično delovno okolje, bomo rajši iskala talente, ki so na Ptuju in v okolici Ptuja in tudi omogočila, da potem na Ptuju ostanejo.
in dejansko se je zato pokazala kot odlična rešitev, odlična odločitev. Najdemo ogromno dobrih, vrhunskih ljudi v naši okolici ali pa na Ptuju, ne glede na to, da je velika konkurenca za kader, ne glede na to, da je Maribor kot univerzitetno mesto blizu, Zagreb, Graz. In na ta del smo zelo ponosna. Se pravi, ustvarila smo neko zelo dobro delovno okolje za talente, ki so na Ptuju, in tudi drugače želimo in dosti tudi pomagamo Ptuju, tako na kulturi, tako na športu in še na kakih drugim področjem. No, vidiš, na začetku sem rekel, da je bil tukaj Jure Knez, ki počne prav enake stvari kot ti v Trbovljah, v Zasavju, no, da razširim okolje. Ti to počneš na Ptuju in to je dokaz, da vendarle ni vse v Ljubljani ali pa v Mariboru ali pa na obali. Ne? Tu se strinjam, zdaj, ko si ravno Jure to omenil, moram reči, da sem se veliko od njega naučil in tudi je eden izmed mojih zgledov. In ja, to trmo, ki mogoče kaže Jure in DVSOF s tem strajanjem v delu Slovenije, ki je mogoče še malo manj dostopen kot Ptuj, in je odličen zgled, in tako da ja, kot se je ta barva spremenila v oranžno, in je to čisto tipično Jure to. Visokotehnološko podjetje Ptuj Slovenija. Kako težko je v resnici to, kar vi počnete, se o tem bova še govorila, početi v Sloveniji, ne zato, da ne bi imeli znanja, ampak zato, da ali ga imate dovolj, to govoriva zdaj o številu ljudi, ki bi to počeli, in kako jih zadržati doma. Ja, zdaj, ta težko oceno ali pa ovrednoto. Ko smo bili 100 let mlajši, smo bili zelo, zelo aktivni študentje na Ptuju, v področju športa, kulture, in že takrat smo se naučili, da pač ni dovolj jamranje, ne, ampak ni dovolj pritiskati na politiko, ampak enostavno, če te kaj moti, če česa ni, se tega loti, naredi. In takrat smo ogromno stvari začeli premikati, ogromno stvari smo naredili. Verjamem, da smo takrat, se pravi, kot neki študentski klub, recimo, uvedli smo neko projektno vodenje. Zdaj, ko še pridem v kakšno podjetje, je mnogo slabšem nivoju urejeno neko vodenje projektov, neka koordinacija, komunikacija, kot so mi takrat kot študenti imeli bruci. In te stvari dejansko lahko v posel prenesem praktično vsak teden, vsak mesec, ko pridem v stik z nekimi projekti. In ogromno ljudi smo takrat spoznali, ki so podobno razmišljali. Se pravi, tam smo se naučili, da se da ogromno stvari narediti, tudi če si mogoče v nekem manjšem kraju, tudi če si mogoče z bolj omejenimi viri, tudi če si na manjšem trgu, recimo temu tak, in tudi če že obstaja konkurenca. Pač iskreno verjamem, da lahko vsako stvar delaš boljše, kot že nekdo do zdaj dela. Seveda je super, če delaš neke nove stvari, če si inovativen, če si neki trendmaker, ampak ja, tudi če si na nekem področju, ki že je uveljavljen kdo, sigurno lahko boljše delaš. In to je tudi eno vodilo, ki se ga mi in držimo in obenem zavedamo. Se pravi, ves čas moramo se razvijati, ves čas moramo napredovati, ker sicer bo nekdo boljši od nas. Ne? Kar je spet dobro in slabo. Ne? Dobro zato, da te dodatno motivira, dobro je to, da se znanje širi, da se učimo drug od drugega, slabo pa je pač to, da te lahko seveda konkurenca potem prehiti, če zaspiš, kar je spet normalno. Koliko zaposlenih imate zdaj v Interi? Trenutno je naša ekipa 49 članov. Smo na Ptuju, se pravi v Sloveniji, v Zagrebu in v Beogradu. Fokusirani smo praktično celi evropski trg. Največ seveda vlagamo na trg bivše Jugoslavije, se pravi Slovenija, Hrvaška, Srbija, Bosna, Črna Gora. Sam razvoj je še vedno na Ptuju in bo tudi srednjeročno tudi ostal. Ostali držav pa potem imamo marketing, prodajo, vodenje projektov. Se pravi, vso znanje večinoma stvarjamo tukaj na Ptuju ali pa sam razvoj, native speaker, se pravi domače govorce, pa potem imamo pač po celi bivši. Tam, kjer delate, ja. Ko sem pogledal, kaj vse v tem vašem portfelju dela, ti si nekako razdelil to v štiri točke. Zdaj, naša zgodba je mislim, kako smo prišli do naše rešitve Intrix.
Intera je nastala 2002, ko sem Davorin Gabrovec je takrat tudi ustanovil, je prepoznal internet kot eno veliko poslovno priložnost in takrat je tudi precej malo podjetij obstajalo, ki so recimo delali spletne strani ali pa ki so se zavedali pomena spletne strani. Največ, kar je bilo takrat, ali pa povprečje, kar je bilo takrat, je bilo, da je pač podjetje imelo neko vizitko namesto spletne strani. Intera je takrat to prepoznala in so se specializirali za postavitev, prenovo spletne strani, za spletno oglaševanje. Mislim pa, da 2004 je pa prišlo eno ptujsko podjetje in je reklo, da je pač rado neko aplikacijo za vodenje projektov. Takrat smo to naredili. Čez mogoče 3 mesece je prišel njihov partner in je rekel, tudi jaz bi imel aplikacijo za vodenje projektov, ampak malenkost drugačno. Spletno aplikacijo, to govorim. In takrat smo videli, da na trgu ne obstaja rešitev, ki bi hitro in enostavno prilagodila različne spletne aplikacije. In tako smo prišli do ideje, da bi to začeli razvijati. In v 2006 smo dobili prvega naročnika za Intrix. Tako tisti prvi naročniki smo naredili projektno vodenje in ta prvi, ki smo ga dobili potem z Intrixom 2006, sta še zdaj naša naročnika, se pravi, kar je relativna redkost v IT-u, da nekdo 17, 18, 19 let ostane s tabo. Niso še našli boljšega, vidiš, ne? Ja, verjamem, da je to tako in vem tudi, koliko truda vložimo v to noter. Se pravi, takrat smo prišli na trg 2005, 2006, eno podjetje brez referenc, nekih poslovnih rešitev, podjetje, ki se je ukvarjalo z SaaS modelom, se pravi software as a service, najem spletne neke storitve. Večino sestankov je bilo, kaj to sploh je, zakaj je neki oblak, kaj je to oblak. Drugo vprašanje, kaj je to CRM, začeli smo s CRM in projektnim vodenjem. Zakaj bi jaz to rabil, imam jaz tabele, imam jaz tablo, imam jaz listke. In takrat je bilo res obdobje leto dni, ki so bile bolj manj izobraževalne narave. Mi smo se učili iti marketinga, mi smo se učili iti prodaje, znali smo tehnično to speljati, malo manj smo znali to prodati ali pa ponuditi izkušenejšim podjetnikom, po drugi strani pa ti izkušenejši podjetniki tudi še niso imeli toliko znanja na področju SaaS modela, clouda, tudi CRM, recimo konkretno Customer Relationship Management, kar se je z leti spremenilo. Tukaj je Davorin dovolj hitro prepoznal, kaj se svetu že dogaja, kaj se razvija in smo tudi dokaj pravilno napovedali, da čez 2-3 leta bo to tudi v Sloveniji. In dejansko potem 2-3 leta kasneje so se pojavile še druge SaaS rešitve, so se podjetja zavedale, da zdaj neki ponedeljkovi sestanki niso več dovolj za samo prodajo, ampak treba še kakšna druga orodja ponuditi, da tabela nekje na računalniku enega zaposlenega ni dovolj, ki se občasno pogleda, ampak je treba, če hočeš biti boljši od ostalih, še kaj več omogočiti svojim zaposlenim. In ja, takrat, ko smo to videli, smo konkretno zagrizli v Intrix, ves naš razvoj šel v ta del, v platformo, s katero smo potem zgradili različne CRM sisteme, različne sisteme za projektno vodenje, HRM, se pravi upravljanje human resources in za zadnji naš produkt je pa ticketing. Še vedno je osnova naš Intrix, ki pa nam omogoča, da potem različne aplikacije nudimo za različne trge, za različne ciljne skupine in še vsako to rešitev potem posebej lahko prilagodimo za naročnika. Imamo od kulturnih ustanov, kina so recimo eden izmed naših zanimivih naročnikov do največjih slovenskih ali pa tudi hrvaških ali pa jugoslovanskih podjetij. Velik spekter. Da v tem poslu dela v resnici nikoli ne zmanjka, ne? Ja, ves čas neke tehnologija po eni strani napreduje, poslovni procesi napredujejo, podjetja se razvijajo, imajo nove potrebe, nove želje in mi temu sledimo, ne. Kakorkoli uvedeš nek sistem, to CRM, projekt na vodenje HR, ni to nikoli dokončan projekt, ampak se več čas razvija in to je recimo naša misija, da tudi naše znanje, naš software, naša pomoč, ki jo nudimo podjetjem, se razvija tudi s podjetjem, se pravi z našimi naročniki, sledimo temu. A se lahko vrneva na začetek? Ponavadi tudi tukaj v SBC, v Klubu slovenskih podjetnikov, govorimo o podjetnikih, ki so začeli v garaži.
A si imel garažo pa računalnik? Jaz sem imel Commodore, ja, ampak Davorin, dejansko je Intera začela v Davorinovi garaži, takrat za prvi računalniki in prav spomnim se tega obdobja, jaz sem malenkost kasneje prišel na Intero, smo enkrat tak v pisarni pogovarjala, spet bom rekel, to je bilo 100 let nazaj, in smo rekli, ok, nekoč pa si bomo tudi mi kupili LCD monitorje, ki vi in tam takrat so še bile pač kište. In to nam je bil cilj. Vem, da prvi laptop sem ga dobil jaz takrat v pisarni, zato ker sem imel sestanke z naročniki. Vem, spomnim se zgodbe, ko smo šli še sodelavec in Davor in jaz v trgovino po prvo srajco, po prvo kravato. To so bile take stopničke, ki se za nazaj lepo romantično spominjamo. Imel sem srečo, da sem lahko obiskal pisarno od Akrapoviča. On ima te prve relikte praktično v svoji pisarni, še hraniš ta prvi računalnik, prvo srajco. Prvi računalnik dejansko še on doma, prve kravate tudi. Ta del imamo tudi prve, v bistvu vse materiale, ki smo jih vzeli naredili, kako smo logotip, kako smo Intrex razvijali, screenshote, prve tekste, ki jih še sami nismo prav razumeli, pa si jih pač mora skupaj spraviti za kakšne razpise. Vse to si beležimo, tudi pogledamo tudi prve slike, ki jih imamo, ko smo, se ne može verjeti, da so še otroci bili na teh slikah. Teda ja, imamo to zgodovino in se tudi vsake toliko časa spomnimo. No in če zdaj pogledaš, zdaj si odrasel, takrat si rekel, si bil študent praktično, a se je svet noro hitro razvil, sploh na področju, na katerem si ti? Ja, izjemno hitro. Dejstvo je, da se od nekdaj IT razvija, ampak kaj se pa v zadnjih 2 letih dogaja, pa zadnjih 2-3, pa to neverjeten razvoj, kar je super. Ne vemo, kam bo šlo to naprej, v katero smer, ampak ja, v IT-ju se ves čas razvija. Dejstvo je tudi, da ljudje v IT-ju morajo sami ogromno vlagati, se učiti, pač šolstvo ti ne more dati fakci, ne more dati vsega. Če se enega dela, že prije drugi del, tretji del, in tukaj ves čas se moraš konstantno učiti, kar je super spet. No in zdaj se vrnem tam na začetek, ko sem rekel, kako težko je imeti takšno podjetje na Ptuju, pod vprašanje, da ti zadržiš te ljudi, Sej, potem, ko sem pogledal, kaj vse počnete, je to morda eden izmed ključev. 4 ali 5 krat zapovrstjo si dobil nagrado, oziroma ste dobili nagrado za najboljšega zaposlovalca. Živite, delate, vaše poslovno okolje je neverjetno lepo, secesijska hiša sredi Ptuja, to ni zdaj neka steklena, moderna stavba, ampak v resnici nek tak zanimiv dom, taka mešanica vsega. Mogoče za Zlato nitja, bili smo 4-krat zmagovalci, ne zapovrstjo, zdaj smo bili drugo leto zapovrstjo, smo pa že 17 let bili med top 3 oziroma top 6, kar smo se prvič prijavili. Zdaj, to nam je izjemno pomembno, ker dejansko želiva z Davorinom narediti najboljše možno delovno okolje in Zlata nit je eno izmed priznanj, ki nam zelo, zelo veliko pomeni, tudi z vidika, ker dejansko to ocenjujejo strokovnjaki, se pravi, ni za to nekih subjektivnih ocen, in tudi, rekel, sam izbor temelji na anonimni anketi zaposlenih. In to je ena stvar, ki se vsako leto zelo veselimo, tudi s pričakovanjem pričakujemo, kakšne bodo ocene, ali so se določene ocene dvigne, ali se niso, ali se kaj poslabšalo. In ja, v tej konkurenci, in ta konkurenca je super, da je ogromno slovenskih podjetij, je dobrih, ki odlično delajo s kadri, z tega zavedajo, je vsaka že nominacija med finaliste super uspeh, tako da smo zelo tega veseli. Pardon, bom kar samo postavil pod vprašanje, da lažje ocenim tudi sam, o kakšnih številkah govoriva. Kakšna je dodana vrednost na zaposlenega v tvojem podjetju, oziroma v vajinem podjetju? Ne vem zdaj na pamet. Če te takole vprašam, na koncu leta, ko rečete, ali bi tekmovali lahko po plači z velikani v svetu? Mislim, da je redko katero podjetje v Sloveniji, ki lahko sodeluje z velikani po svetu. V naši branži seveda so velikani konkurenca. Zdaj
odličen programer, ki želi večino časa dela od doma, večino časa delati od doma, je bistveno vseeno, ali dela za nas, ali dela za podjetje iz Ljubljane, ali dela za podjetje iz Londona, iz Amerike. So pač neke druge prioritete takrat. Ko pa nekdo želi delati v okolju, kjer je neko spodbudno, kjer se lahko družiš, kjer se lahko tudi konec koncev sprostiš, kjer imaš mentora, kjer se lahko učiš drug od drugega, svoje neko zdravo delovno okolje, takrat pa tuje multinacionalke pač teže konkurirajo nam. Se tja peljem, zato ker ta zlata nit praktično oriše delovno okolje, ki takšnega strokovnjaka, to so IT-ovci, to so programeri, to so ljudje, ki morda ne dajo veliko na okolje, ampak samo programirajo, pa me boš potem seveda vem, da popravil, ne? Ampak vi ste pa ustvarili v tej vili, v tej službi en kup enih stvari, kjer se dogajajo poleg dela, ne vem, mali nogomet, pa mislim, da imate ping-pong mizo, pa potem lahko igraš Pac-Mana, naprimer, ne vem, to je neki relikt iz starih časov, ampak je dobra fora, no, če tako rečem. Skratka, vi ste pa zavedoma ustvarili nekaj več, nekaj drugačnega, prav zato, da ostanejo. Ne? Zdaj, nekdaj je bila želja, da narediva neko Interaplex, je bilo tako delovno ime. Spravi neko delovno okolje. Davorin je ogromno časa preživel v San Francisco, ogromno časa je potem bil v Bostonu. Ekipa je bila tudi v Techstars, eden najboljših podjetniških inkubatorjev. Se pravi, ogromno nekih znanj in vtisov smo pridobili iz tujine. Tudi ko smo mi dva na kakšnem službenem potovanju, tudi vedno greva pogledati razne podjetniške inkubatorje, centre, pisarne, da pač dobiš nove ideje, vidiš, kako stvari potekajo. In s tem, ko je Intera rasla, je tudi rasla naša potreba po več prostorov. Do neke točke smo imeli to srečo, da so pisarne, ki smo imeli, so se nekako praznile in smo mi lahko zapolnjevali s tem, ko je ekipa rasla. Ampak dokler je to 5-6 ljudi, vidiš, da je ena velika pisarna, pa ena sedna soba dovolj. Potem vidiš, da rabiš malo večjo jedilnico, kuhno, potem vidiš, da rabiš sobe, kjer se omakneš, potem rabiš večje konferenčne sobe. Potem vidiš, da razvoj pa marketing ne morata, veš, da ne morata biti skupaj v istem prostoru, ker pač ena je tišina, druga je nek pogovor, hrup, telefoni. In takrat smo zelo resno začela iskati alternativo, kje pa kaj in kako bi se ustvaril nek prostor, fizičen prostor. In na Ptuju je obstajala ena hiša, kjer je bila mislim, od leta 2000 prazna, zapuščena, streha puščala, razbita okna. In ko je ta hiša prišla na trg, smo v bistvu bila javna dražba in bila smo edina, ki smo se na to prijavila. Ampak ni samo hiša, ne? Tako, ni samo hiša, je v bistvu 130 let stara stavba, kjer ima s 3 strani državni spomenik, se pravi z vsemi omejitvami, ki so, stoji praktično tik ob glavni rimski trgovski poti, ki je nekoč potekala na Ptuj. Na Ptuju pač velja, kakorkoli počneš, moraš to zelo fejst usklajevati s spomeniškim varstvom, z arheologi in še s kom. Skratka, ta hiša je imela en kup omejitev in mogoče smo tudi zaradi tega bila potem edina, ki smo se tega lotila. Ko smo, seveda preden smo se lotila, smo preverila, kje so te omejitve. Dobila smo mnenje, da je pač zunanjost mora ostati enaka, notranjost pa lahko spremenima, kar je bilo tisti, ok, gremo v to noter, ne. Spravi, hiše smo se potem lotili, leto dni smo vložili v samo načrtovanje, našli smo tudi odlične arhitekte, tudi odlične izvajalce takrat, tudi večino pogodb smo imeli podpisanih prej, se pravi, preden so začele te številke rast v gradbeništvu, kar nam je tudi bilo nekaj v plus. Skratka, imela smo sliko, kaj želimo, imela smo sliko, kje so težave ali pa kje so bili izzivi v prejšnjih prostorih, kaj nam je manjkalo, kaj želimo spremeniti na neki novi lokaciji. Ogromno smo, ko sem pogledala drugih pisarn, ogromno pisarn smo v Sloveniji obiskala, tudi do konkurence smo šla in moram reči, dobra stran Slovenije je tudi ta, da smo toliko mali, da se vsi med sabo poznamo in tudi, če smo mogoče na v samem poslu neka konkurenca, si znamo pomagati nekim drugem področju,
Konkretno smo šla do našega največjega konkurenta, enostavno so povedali vse pluse, minuse svojih prostorov, na kaj ne pazimo in smo to znanje seveda izkoristila tudi pri DVSoftu, pa še kje smo bila. Se pravi, imela smo sliko, kjer stvari želimo, kjer stvari pa ne želimo v tej stavbi. Obstoječe stavbe so obstale potem samo zunanje stene, vse drugo smo morali na novo narediti. Seveda to nekaj mesecev dodalo, arheologi so dodali nekaj mesecev in nekaj vrstic v tistem Excelu, kjer imaš finance. Ker ste naleteli na rimske ostanke. Ker smo naleteli rimske ostanke, kljub temu, da je hiša že stala 130 let, smo v kleti odkrili en ogromen temelj, ki je za nas za Ptujčane, je pridobitev, za najo kot investitora je bilo malo manj, za arheologa je bilo to fantastično, ampak ja, kakšen mesec se je dodatno zgubo ali pa investiral v ta del, ampak na koncu smo bili vsi zadovoljni, tudi zelo dobro smo z arheologi sodelovali, s spomeniškim varstvom, ogromno stvari smo oboji sprejemali, kompromise. Da samo primer, preden smo prišli do te fasade, ki je trenutno nastala, mislim, da je bilo 8-9 različic barov in tega, ker skratka, ogromno nekih stvari je bilo treba doreči in dejansko v hiši je praktično vsak detajl, skoraj vsak vijak, vsak ek, vsaka stvar je premišljena, ogromno časa je šlo to noter, ampak zdaj nam pa stvar služi. Zdaj imamo mogoče take ene res prostore, ki smo si jih želeli, mogoče začetka nismo imela slike, kaj bo vse z tega nastalo, ampak zdaj, ko vidimo, je dejansko nastal en prostor, kjer je vrhunski za delati noter, spravi nastal, v hiši imamo od fitnessa, ping-ponga, backpana, ročnega nogometa, veliko zunanjo teraso, notranji prostor, kjer je za 130 ljudi za dogodke, ali pa jedilnica, ali pa za Dedka Mraza, ko pride. Potem pisarne so, se pravi delovni prostori, so kar ločene od nekih družbenih prostorov, družabnih prostorov. Knjižnico imamo svojo sobo za jogo, se pravi jogo meditacijo, čitalnico, kar nekaj teh prostorov, ki se lahko omaknemo, se pravi imaš telefonske klice, omakneš, imaš neki Zoom, 2-3 osebe se omaknejo, spet da ne motijo ostalih. Skratka, kar nekaj takih rešitev je, ki nam dansko pomagajo biti čim bolj optimalni in tudi sproščeni. A se spomniš koga, ki je prišel na razgovor, tudi o tem bova še malce govorila, ampak pa videl, kam bo prišel delati, kakšen je bil njegov odziv? Ja, dejansko so odzivi vsi zelo dobri, kar nam je nam je všeč to. Moram reči tudi, da zdaj, ko imamo te prostore, je tudi pot z Ljubljane do Ptuja se bistveno skrajšala, ker včasih je veljalo, da na Ptuj pa ne? Ja, pa predaleč, z Ptuja do Ljubljane je bistveno bližje bilo, zdaj se to spremenilo, tako da tudi več obiskov imamo, radi pridejo ostali podjetniki, partnerji k nam, ogromno tudi pridejo k nam in se želijo pogovarjati o stavbi, o izzivih, ki smo imeli, o rešitvah, ki jih imamo znotraj stavbe, tudi čisto organizacijske, kako kaj deluje pri nas, kako imamo kaj organizirano. In dejansko je to tudi priznanje, kot nekdo, ki je izkušen podjetnik, podjetnica, popraša z mnenje in ti lahko res iskreno nekaj poveš na svoji ali napakah, ali na svoji neki rešitvah, ali pa na nekem dobrem primeru, se mi zdi to super. No, Poslovna zgodba je naslov tega podcasta, v katerem sva, ampak mi da sta zdaj govorila malce o tvoji mladosti, ne, pa seveda o podjetju, pa zdaj v hiši. Zato me zanima, če bi te še enkrat mogel vprašati, kaj si ti? A si računalniški strokovnjak, a si človek za marketing, ali si pravzaprav človek, ki ima v glavi en kup enih idej in razume, da je treba vse to povezovati v današnjem svetu? Definitivno nisem računalničar, nisem programer, nisem IT-jevec, študiral sem marketing. Preden sem prišel, preden sem se pridružil ekipi Intere, sem bil v kulturi, sem delal nekaj event management in ko bom veliki, bom spet to nekje počel. Tako da ta del nisem. Sem pa mogoče človek, ki mogoče, jaz bom rekel, da sem neka mešanica med jadralcem in šahistom, oziroma to dvoje zelo rad jadram, ampak
se pravi, kot vsa filozofija, ki je tukaj življenje z naravo, igram tudi šah in to filozofijo oboje poskušam tudi prenesti na posel, ne, se pravi, pri jadranju je velja pač, da ni slabega vremena, ne, ampak se pač prilagodiš, ne, tako isto tudi poslo, ne, predvidiš situacije, predvidiš rešitve, še vedno te lahko nekaj preseneti, ampak ogromno situacij se da predvideti naprej, in isto v jadranju, če veš pač, da bo nevihta, ostaneš noter, če veš, da bo nevihta, greš ven, se na to pripraviš, upozoriš ekipo, oceniš, ali je ekipa zmožna, posadka zmožna, ali gre naprej, ali ne gre naprej, isto potem tudi v poslu. Ta del, drugi del, se pravi, del intere, Daurin, on pa je bistveno bolj kreativec, bistveno več idej in tu se zelo dobro dopolnjujemo. Teda sam za sebe ne bi rekel, da imam hudo dobrih kreativnih idej, ampak mogoče znam pelati ekipo, ki pa ima te ideje. Si pa dober krmar. Za računalničara IT-evca sem te zato vprašal, ker v enem od intervjujev si dejal, ko iščemo ljudi, vedno iščemo ljudi, ki so pametnejši od mene. Ja. In sem te malce izzival, če si vseeno pogledal, kaj počnejo te fanti in želel biti malce poleg. A je to, da najdeš pravi ljudi, seveda ključ do uspeha, to razumem, ampak priznati, da obstajajo ljudje, ki so bolj pametni in potem jih pripeljati v ta krog, kjer si še vedno ti šef, izjemno težko. Pa, kaj te vem, najprej mogoče ta šef, ne bi rekel, da je prepovedana beseda pri nas, ampak je ne rad slišim, ali pa ne rad slišim z Davorinom. Mislim, verjamem to, da vsak pri sebi vemo, v čem smo dobri, pa v čem nismo. In zdaj, če vem, da je za neko rast ali pa za doseganje nekega cilja potrebno neko znanje, ki ga jaz nimam, super, da se najde nekdo, ki pa ima to znanje. Ne? Tukaj ni za prostora za ego, tukaj ni za prostora za neko dokazovanje. Pač zavedati se moramo, da nismo vsi za vse. Jaz verjamem, da bi se znal naučiti programirati. Je bila tudi ena opcija v preteklosti, da bi šel tudi v to smer, ampak se tem odločil za ekonomijo in za marketing in mi je super tak. Ampak ja, če se zdaj gremo učiti programirati, v bistvu škoda časa, mislim, drugi so boljši v tem, boljši bodo, več so dali skozi, preden bi jaz prišel na četrt njihove stopnje, bi minilo spet naslednjih 100 let. Ampak ja, point je v tem, da iščeš ljudi, ne, se isto športo, ne, zdaj pač igram košarko, pač vem, da ne morem biti center, ne, lahko pa kaj drugo pomagam ekipi. Tako je isto v poslu. Ni to prostora za neke egote. Rekel si, da igraš šah, pa bom zdaj združil malce s poslom, v katerem si, ko je Garry Kasparov prvič igral, mislim, da je bil Deep Blue računalnik, ne, je bila to velika stvar, takrat smo vsi o tem brali, se pogovarjali, ampak danes je na primer skok umetne inteligence ali pa strojnega učenja, odvisno kako zdaj ti to gledaš, oziroma kaj to je, tako velik, da praktično računalnika ne moreš več premagati. A se ti zdi to zanimiva stvar za razmišljanje, predvsem pa je to ena taka stvar, ki te plaši, glede na to, da imaš tudi 3 otroke, ali pa se ti zdi zanimivo? Vse to zelo zanimivo se mi zdi. Neverjetno, kam je šla stvar naprej in ti približno si ne znam predstavljati, kam še bo šla. Svoje otroke učim, ne bom rekel, da jih spodbujam, ampak jim omogočam, da uporabljajo seveda tehnologije. Vsi trije znajo že uporabljati umetno inteligenco, vsaj v okviru vprašanj, ne, so že prerasli neki iskalnik, ampak vejo, kje najdejo informacije. Se pa strinjam s tem, da je stvari treba in kontrolirati in omejevati in bdeti na tem, preden se nam, pa ne nisem tako črnogled, ampak preden se nam zgodi Terminator. Recimo, ne. Ne verjamem, da se bi to zgodilo, ampak dejstvo pač je, da tudi umetno inteligenco se da potem kontrolirati in usmerjati. Ne. Kar smo jo sami naredili. Ne? Tako. A lahko vprašam kaj o tvojih, verjetno o tvojem največjem bogastvu? Omenil si, da jih že spodbujaš, da uporabljajo moderno tehnologijo. Danes je zelo pomembna debata, ali pa vsaj zelo aktualna, o telefonih, na primer, ne? Kakšen oče si, ko govoriva o pametnih telefonih? Kar 2 konkretna primera, se pravi, sin je star letos bil 13 let, lani
v začetek 7. razreda, se pravi novembra, oktobra, je dobil zadnji telefon v razredu. Pa še to zaradi tega, ker njegov zelo dober prijatelj tudi ni imel telefona, pa tudi njegov oče je hudo dober razvijalec, IT-jevec, ampak je bila enaka politika, pač telefon čim dlje stran. Potem sta ga oba dobila približno isto kot zadnja dva v razredu. To ne pomeni, da otrok ni mogel uporabljati računalnika, tablice, ampak je to kontrolirano doma. Potem je dobil telefon tudi zaradi tega, ker pač je bilo počasi potrebno, zato ker hodi sam po Ptuju ali pa kje druge in je fajn, da se slišimo, da vemo, kje je, pa lahko pokliče, če rabi kaj. Skratka to. Še vedno imam vso kontrolo nad telefonom, še vedno spodbujamo to, da če pač more, če dela kaj s telefonom, naj to raje na računalniku. Ampak ja, spremljamo, se učimo, se pogovarjamo, konec koncev dostikrat pridejo tudi k meni v pisarno, sprašujejo, preberejo kaj in kakšno stvar tudi že zdaj mene nauči, čiste, ker pač telefon ima nek nov feature, ti ne zasledim, mi pove, slabo ti je v avtu, gled, tu si klopi pikice, ok, super, hvala. To pol primer je hčerka, ki pa je sedaj v 5. razredu, se pravi 11 let, pa tudi zaradi tega, ker sama hodi okoli, pa ker je bila zima, pa tema, pa to hitro sem rekla, ok, Katarina, boš imela telefon, rekla ne, v 7. razredu ga bom imela kome. In tudi še zadnja, ki ga imam v razredu in to smo bila kar ponosna. Se pravi, ja, definitivno je treba otroke učiti, ne bom rekel spodbujati, ampak je stati v strani in učiti. Tudi se dosti pogovarjamo o nevarnosti, ki so, tudi v Sloveniji je kar nekaj programov, ki to zelo dobro delajo, tudi šole so se temu zelo dobro posvetile. So nevarnosti, o tem se dosti pogovarjamo. Povem tudi, da morajo biti kritično do vsega, kar preberajo, vsega, kar slišijo, tudi umetna inteligenca. Je bilo obdobje, ko se vse verjelo, pa smo na primerih pokazali, da ne glih vsega verjeti, poskušati biti kritičen in ja, se mi zdi, da imamo kontrolo nad tem, definitivno pa bodo otroci našli poti, kako izigrati tudi starše v tem delu. Malce bom zdaj to povezal, ta prihodnost, otroci, pa tvoje podjetništvo, tvoja pot poslovna. Kam misliš, da bo šla, na primer, naša država? Zdaj veliko se pogovarjamo o prihodnosti, o tem, kaj Slovenija bo. Vidimo, da nas nekateri prehitevajo, nekateri dohitevajo, pa se mi zdi, da se, na primer, ne znamo dogovoriti niti, kaj je naša smer. Ali bomo imeli jedrsko energijo ali ne. To je bila, debata, ko rečeš, ok, elektriko bomo pa res potrebovali, ampak dajmo se o tem pogovarjati v prihodnosti. Smo zelo močni, ko gre za farmacijo. Jasno nam je, da je to, kar ti počneš, tudi prihodnost, ker si lahko konkurenčen. Pa nisem čisto prepričan, če smo, opolnomočili, na primer, srednje šole, v osnovnih šolah pa raje ne bom, ker smo ena redkih držav, kjer sploh ne učimo računalništva. Ja, šolski sistem, ker sem pa zdaj toliko bolj vpet, se zato te tudi sprašujem. Je žal ne dohaja tega, kar bi pričakovali. Sam se bojim, da se bo kdaj v prihodnosti zgodilo, da bo tudi neki osnovnošolski sistem se ločil na privat in ne privat in potem na kvaliteto in nekvaliteto, kar se dogaja v svetu, k čemu sem jaz fejs proti, priznam. Tukaj mislim, da ni zdaj odvisno samo od ljudi, ki zdaj vodijo to, ampak že 10-20 let nazaj vse to izključno za kadri, izključno z izobraževanjem naše generacije, konec koncev, ki potem zdaj izobražuje mlajši ljudi. Kam bo šla Slovenija, ne vem. Zdaj, če se zgledujemo po Evropi, v Evropi se še ne moremo zediniti tudi, katero uro bomo uporabili. Mislim, kot Evropa. Se pravi, zdaj očitno se nijamo od koga. Menim, da ima Slovenija ogromno talentov, ogromno znanja tukaj, ki se ga da, kar nam tudi pokaže ljudje, ki grejo iz Slovenije ven. Definitivno je ena izmed stvari v Sloveniji je plačna politika ali pa davčni sistem, ki, mislim, spet bom rekel, v naši branži, ali nekdo dela za neko slovensko IT podjetje, ki je zaposlen, ali pa dela kot SP za neko tujo podjetje z bistveno višjimi številkami.
pač težko si konkurenčen tukaj, kar se plače tiče, zato pač moramo biti inovativni, kreativni, ki v nekem drugem področju, kot so delovni pogoji, kot so mogoče kakšen fleksibilen delovni čas, skrb za družino, skrb za izobraževanje, kar mogoče multinacionalke ne morejo ponuditi. Ta del, ampak ja, še vedno menim, da se Slovenija ogromno nekih idej ustvari in so posamezniki, ki znajo spet. In na koncu še nas je vedno 2 milijona samo, ne. In smo in športniki, in smo znanstveniki, in smo glasbeniki, in smo kulturniki. Pač neverjetno, kaj Slovenija sproduciramo. Z vsem tem znanjem, ki ga imaš danes, pa po tej prehojeni poti, če bi pogledal nazaj na začetke, ko sta imela Spektrum, si rekel, ali kateri računalnik? Jaz sem Commodore, ja. Commodore, ja. Kaj bi naredil drugače morda na tej poti? A bi kaj naredil drugače? Oziroma bi vidva kaj naredila drugače? Težko rečeno bi zdaj, mogoče bi se prej začel obračati na izkušenejše ljudi. Mogoče bi prej poiskal še koga, ki bi znal pomagati svojimi izkušnjami. Ko si dovolj mlad in zaletal, pač meniš, da veš vse. Tukaj bi mogoče kdo prej lahko prišel, mislim, bi si želel pa reči, ne veš vsega, tja se obrni. To smo kasneje začeli se tega zavedati in reči, tudi dobra plat Slovenije, pa te, da smo toliko mali, da se poznamo, ali pa zelo hitro priješ do nekoga, ki ga mogoče prej nisi poznal. In v Sloveniji, to tudi večkrat povem, so ljudje pripravljeni deliti znanje in to je super. Pri nas lahko, mislim, vsaj jaz nisem prišel do izkušnje, da nisem kakšnega človeka mogel priti, da nekdo ni hotel deliti neke svoje znanje, izkušnje in isto ekipa, s katero jaz delam. In to se mi zdi ena odlična stvar. Tudi tukaj v okviru SBC-ja sem se ogromno naučil od ostalih podjetnikov, ogromno skozi neke debate, skozi neka neformalna izobraževanja. In to je mogoče stvar, ki bi se kot en mlad takrat podjetnik mogoče preloto, kot sem se, in bi mogoče kakšno napako manj naredil, kar pa ne pomeni, da zdaj to obžalujem, ker vsaka napaka seveda ti tako dobrih stvari prinese. A je kakšna takšna napaka, ki jo imaš zdaj v mislih, ki je bila pa res huda? Ja, mislim, res huda, težko rečem. So pa te kakšne napake, recimo bi se mogoče v preteklosti izognil kakšnemu odhodu zaposlenega, če bi drugače, ali pa če bi takrat imel več znanja, ali pa če bi takrat kaj drugače odreagiral. Ni bilo tega, ampak ja, so tudi kakšne takšne boleče izkušnje in potem, ko gledaš nazaj, ko se pogovarjaš, pa vidiš, da če bi pa malo drugače lahko takrat, če bi drugače odreagiral, bi lahko tudi situacija bila drugačna. Ta del bi mogoče spremenil kdaj. Omenil si odhodu kakšnega zaposlenega, ampak tudi prihod k vam v resnici ni čisto enostaven. Sej IT-ovskih strokovnjakov vendarle je veliko, potem ko si ogledajo, ker verjamem, da oni pa poznajo, kaj ponuja Intera, tudi kar veliko verjetno potrka na vaša vrata, ampak da pa postaneš del vaše ekipe, pa ni čisto enostavno. Ja, zdaj v bistvu, kjera delovna mesta iščemo, seveda za določene specialiste pač izjemno mali nabor ljudi in se najdemo. Vlagamo dosti v ta del, da smo prepoznani kot delodajalec, da smo prepoznani kot dobro delovno okolje in zelo pomembno tudi to, da smo prepoznani kot okolje, v katerem se lahko naprej razvijaš. Je pa res, da je pri nas recimo nekje polovica ali pa malo več kot polovica, rečemo temu tehnični ljudi, ki pač potrebujejo tehnično znanje, drugi del pa je manj tehnično, prodaja, marketing, vodenje projektov, administracija. In tukaj pa dejansko, ko imamo neko glas zunaj, so visoke številke, ko se ljudje prijavijo na to delovno mesto, kar je seveda ok, lažje pridemo potem do želenega kadra. Je pa postopek, ja, mislim, je potrebno nekaj sestankov, je potrebno kakšne naloge narediti, je potrebno se znati pogovarjati, je potrebno znati pisati, razmišljati. Meni je recimo izjemno pomembno, da začutim pri človeku, da se želi učiti, da želi rasti,
da ni zdaj to, ok, zdaj sem pa prišel v eno delovno okolje in tu ostal naslednjih 20-30 let. Mislim, super, če ima to željo, da ostane z nami, ampak vseeno, da se je pripravljena oseba učiti, razvijati naprej, da je pripravljena nekaj novega probati tudi znotraj Intere, se pravi, ni zdaj samo delovno mesto, nečem doprije na področje prodaja, da ga marketing mogoče ne zanima, da ga mogoče tehnični del ne zanima. Aha, ok, jaz delam administracijo, zato ne rabim nič o tehnologiji. Ne, vsi smo del enega ekosistema, kar bomo mi vsi skupaj naredili, s tem si bomo vsi skupaj lahko kruh kupili, ali pa ne za kaj, samo razvojnik naredi, ne samo kaj prodaja naredi. Skratka, ja, tudi pa nas je zdaj postopek takšen, da oddelek sam poišče človeka oziroma pravi prve pogovore, vodja, jaz se potem na koncu, ko me vključim in oseba pač, ki pride k nam, mora nadušiti nekaj ostalih ljudi, moramo se začutiti predvsem. Ne. V prvi vrsti ne iščemo samo znanja, ampak iščemo ta bit človeka, se pravi, kakšna oseba je, pa kaj se je pripravljeno. Če znanje že lahko mi damo, ali pa se poišče, kje ga najde, ampak ta team player pa želja po razvoju, to najpomembno. Predstavljam si, da je kar nekaj večjih podjetij, kot ste vi, potrkalo na tvoja ali pa Davorinova vrata, pa poslalo ponudbo za nakup takšne ekipe in takšnega znanja. Koliko je takšnih ponudb? Jih je nekaj, ja. Ne vem, natančno naštejem. Pač se o tem pogovarjamo, ampak seveda, ko pride do takega vprašanja, ampak oba smo prepričana v to, da želimo še naprej to delati. Zdaj je tudi obdobje, ko smo toliko zrasli, konkretno za mene, da sem malo manj na cesti, malo manj avto, malo manj po sestankih in se lahko mnogo več ukvarjam z neko optimizacijo naših procesov, z ljudmi, z HR-em, to je recimo zdaj, začel sem prodaje, marketing, vodenje projektov, kar sem v bistvu dal skoraj vse procese pri nas, vse procese razen samega razvoja in HR je za eno tako področje, ki me zelo zanima, zelo se to razvija tudi v Sloveniji in v svetu in tukaj to zadovoljstvo zaposlenih mi je zdaj mogoče en taki drive, da se še razvijamo naprej. A si kdaj postavil kakšen cilj? Ko sem z Juretom govoril, je govoril o 100-letnem planu svojega podjetja. Kakšen je pa tvoj osebni plan, da prejadraš Nordkap ali si ga že slučajno? Nisem našel tvojih jedravskih dosežkov za to. Moj osebni cilj je imeti čim več časa za družino in skupaj z njimi potovati po svetu. Kar se pa tiče profesionalni cilj, pa mi je dejansko zelo pomembno, da je ekipa zadovoljna, da rada dela z mano oziroma da rada dela s to ekipo, ki smo. Ker ti poslovni rezultati so potem posledica tega. Že prej, in ko sem imel študentski klub, pa še en taki jazz klub študentski smo imeli, vse podobna filozofija, ekipa mora skupaj dihati, mora začutiti, mora zaupati drugemu in to se potem tudi na zven vidi. Prej, ko smo imeli pogovor, je Katarina tako dobro rekla, ko prideš k nam, vidiš ljudi, vidiš ta energijo, čutiš in to je tisto, kar je pomembno. In to je recimo moj cilj, rad stvari to okolje, seveda na dolgi rok pa je tudi neko znanje smo pridobili, nekaj izkušnje imamo, pa bi tu rad poiskal neke načine, kako to naprej deliti. Pa mogoče komu prihraniti kakšno leto, mesec, dan, kakorkoli. No, se to lahko kaj rečeva, če se v Zasavju gradi mesto akrobatov, kaj imate na Ptuju? Na Ptuju imamo mesto, najstarejše mesto na Ptuju imamo, najstarejšo vino v Sloveniji, eno najstarejših kleti v Evropi, imamo najstarejši kino na svetu. Ogromno stvari je, imamo verjetno največ festivalov na prebivalca. Skratka, imamo tudi kreativnico, mislim, takrat smo naredili. Tu sem te hotel. Okay. Naredili smo kreativnico, se pravi nek prvi coworking prostor na Ptuju. Zdaj trenutno mi snimamo nič prostih, ker smo jih sami toliko zapolnili, še vedno pa gradimo neko skupnost, še vedno delamo meetupe, se pravi sestanke, ker poiščemo neke zanimive teme, ki jih ponudimo Ptujčano in širši okolici, poiščemo strokovnjake. Ravno v četrtek imamo na temo prve pomoči, kjer pač povabimo Ptujčane širše k nam.
na neki taki meetup, to imenujemo, sporedno še naredimo delavnico Lego robotike ali pa Scratcha za otroke, se pravi, starši bi radi prišli na to predavanje, nima kan otroka, tudi za to varstvo poskrbimo in želimo, da na Ptuj pridejo strokovnjaki, ki širše povejo svoje izkušnje, nas kaj naučijo in to je recimo eno izmed naše poslanstvo tudi. Ja. A te na Ptuju pocukajo za rokav, ko se sprehajaš po ulici? Ne, mislim, tu je spet tako malo, da se vsi poznamo, ni, ne, ampak spet, pač ja, mi dva ali pa mi delamo zgodbo Interje, teh zgodb še na Ptuju polno takih dobrih, lepih, ki mogoče niso v podjetniškem svetu vidni, so pa ki druge, ne, in ja, je več izjemnih ljudi. Zato vprašam, ker imel sem pač možnost in čas govoriti tudi z nekaterimi, ki so svojim poslom v garaži ali pa izven garaže, prišli do milijonov in potem sta rekel, a ste vi milijonar, oziroma bila je gospa, sem, ko ste milijonarka. Pa je morala prvo razmisliti, ne. Rekla sem, ne. In sem rekel, rekla, življenje je kar precej enako, ne. Ker rada delam. A si ti milijonar? Ne vem. Mislim, ne gledam tak. Pač, ja, denar je pomemben, mislim pomemben v smislu, seveda si želiš najboljše za svoje otroke, želiš kam iti, ampak na koncu, mislim, avto se pelaš od A do B, ne, ima streho nad glavo, je to, ne, zdaj vse ostalo pa so bolj pomembna doživetja, ne, mi je veliko bolj pomembno, da, ne vem, grem z družino nekam v tujino, ker se vsi nekaj naučimo, kot pa da, ne vem, za nek dragi avto nekje stoji, ne, ali pa se pač, ne, ja, je pomemben da živiš, da preživiš, ampak bolj pomembno je, kaj s tem narediš, ne. Zelo dober stavek mi je bil enega gospoda zobozdravnika, ki je zelo hitro šel v penzijo, se pravi, se upokojil in začel potovati po svetu svojo ženo, otroke se normalno že imel odrasle in rekel, glej Peter, vsak evro, ki ga zaslužiš, pa ga ne porabiš, je stran vržen čas. In to čas mi je tista glavna vrednota življenja. Rad imam kontrolo na tem, kam gre moj čas, če tudi je to branje knjige, če tudi je to igranje košarke, ali pa enostavno sedeti in nič delati. Ne. Pomemben mi je ta čas. In to bi rad tudi otrokom dal naprej, ne. Da je šola, faks, izdanje izkušnje, vse to ti potem pomaga, da bo svoj čas lahko maksimalno izkoristil. Karkoli to pomeni, karkoli te bo veselilo. Ker če boš ti nekje obvezen, ne vem, 10-16 ur vlagati nekam, kar te ne veseli, potem ti bo toliko manj časa ostalo za življenje. In to je pomembno. Rad bi te še o jadranju malce vprašal, ker sam imam zelo rad morje, pa se mi zdi, da ljudje, ki znate jadrnico voziti, zares fascinantni. Prej sem rekel Nordkap, se pravi, ne vem, bi šel raje na sever, na jug. Imaš kakšno tako jadravsko destinacijo, ki je pa zahtevna, ampak je pa tudi izziv in je takšna, rečeš, to pa je nekaj. Ne, v mojem jadralnem svetu je Jadran to, kar želim. Zdaj, za mene je jadranje ne samo kot šport, ampak tudi druženje s prijatelji, spet z družino. Pač Jadran smo dali v različnih oblikah skozi, si postavljamo seveda izzive v Jadranskem morju, kot je prečkanje Italije, kot, ne vem, jadranje do Albanije in nazaj v novembra, decembra. To seveda se razlikuje od neke družinske jadranja, kjer si ne želim dodatnega stresa in kjer vse pač mora biti pripravljeno. Skratka, jadranje je en taki odmik od vsega, kar tukaj delam, pa ena izmed priložnosti, da čas preživim s tistimi najboljšimi, najbolj pristnimi prijatelji, ker tam si na zelo malem delu jadrnice oziroma v nekem malem prostoru si skupaj 3, 4, 5, včasih tudi 10 dni in ljudje drugače funkcioniramo, takrat sploh, če še kaki dežmeš pride, ker so ljudje mogoče malo manj naspani, malo bolj tečni postanemo in tam se tiste vezi potem še toliko bolj stkajo in to je zelo pomembno. Isto tudi jadranje je odličen team building za družino. Takrat nimaš drugih motenj, nimaš televizije, nimaš telefonov, se ogromno pogovarjaš, se igraš igre, ki je moče nimaš čez leto časa ali pa si ga nazameš in
To bi pač vsem priporočal. Ampak ni težko. Ko se enkrat naučiš, ko imaš vse v glavi, so stvari relativno enostavne. Pa devaš v šahu ob koncu, s katero potezo začneš, z belimi, črnimi? Najprej to? Ja, itak E2, E4 pač. Tak, ja. Imamo enega super šahista pri nas v stavbi. Jaz verjamem, da če bi se vsi, ki se bi postavili na eno stran, bi vsak je posebej premagal lepo. Tako da včasih ti to vzame malo motivacije, ampak ok, si poiščeš soigralca, s katerim se lahko primerjaš. Šah je dobra stvar, tudi otroke učim šah, oziroma spodbujam k temu, da se mi zdi v življenju to marsikaj pomaga. Ja, hvala lepa za res zanimiv pogovor. No. Hvala za vabilo. Vesel, da si vzel čas. Priznam, da prvič, ko sem se pripravljal na te, sem bil kar malce nervozen. Res, ker sem rekel, ok, ima visoko tehnološko podjetje, v katerem nič ne vem. Mislim, da pri nas uporabljamo vaše storitve, pa sem bil prvi, ki sem rekel, lahko prosim, ne. Sam sem dober, da se malce poklepetam, da poslušam, ta tehnologija mi pa ne gre, ampak potem sem videl, s čim vse se ukvarjaš in da v resnici bova govorila o vsem drugem kot o tehnoloških rešitvah in res je tako. Tehnologija ti samo pomaga, vsebino prej rabiš, ta del tehnologija pa ti k temu pomaga, da prej priješ do cilja. A si mislil, ko si začel, kje boš pristal po 20 letih v tistih rešitvah, ko ste jih prvič ponujala? Ne, nisem. Mislim, sam nimam nekih 10-letnih ciljev, 100-letnih ciljev, ampak vem, kaj bi rad letos, pa kaj bi naslednjo leto, vse ostalo pa puščam odprto. V življenju se je ogromno nekih slučajev zgodilo, ki so me pripeljale tam pač, kje sem, morda bi bil kje drugje, morda bi bilo kje boljše, slabše, ampak važno mi je, da tukaj, kje sem, da mi je tu ok, da mi je tu super. Da se ne oziram po okoljih dalje. Ja, hvala lepa, da lepo skrbiš za Ptuj. Hvala. Se mi zdi to zelo pomembno, da vlagate v okolje, v katerem živite, ker nas potem spomnite ostale, ki nismo iz vaših koncev, da obstajajo mnogo lepih koncev, se sami poznamo, ampak vendarle jih ne znamo dovolj ceniti ali pa ne znamo ceniti ljudi, ki jih znate. Tako da hvala lepa. Hvala za povila. Hvala vam pa, hvala lepa. Verjamem, da ste tako kot sam uživali v pogovoru s človekom, ki je več kot očitno zelo, zelo širok v svojem razmišljanju, pa tudi v delovanju. Tako da hvala, do naslednjič.